Papež Frančišek je 13. decembra v audienco sprejel delegacijo z Bavarske. Bavarski romari so prišli v Rim, da bi se udeležili slovesnosti na trgu svetega Petra, med katero so bile prežgane lučke na božičnem drevesu. Le tega je Vatikanu namreč letos podarila Bavarska. Zraslo pa je tako blizu meje med Nemčijo in Češko, da je papež v kratkem nagovoru dejal, da gre za mednarodno drevo. To veličastno drevo bo ostalo poleg jaslic vse do konca božičnih praznikov. Občudovali ga bodo Rimljani, romari in turisti z vseh koncev sveta, je dejal papež Frančišek in se zahvalil tudi za vsa ostala drevesa, ki stojijo v Vatikanu.